Evo me spet nazaj. Tretji video po naročilu bom danes posnel. Fehta me tip že tretjič, če bi posnel nekaj na temo epistemologije. Slišal je, da sem upeljal Karla Popperja, pa tolo knjigo. Z leta 98, da je bila že ta izdana. Takrat sem jo kupil, takrat sem se jaz s tem ukvarjal. Tale šport skozi psihoanalizo ima prvih enih 100 strani vezanih na epistemologijo, na filozofijo znanosti, torej kako mi lahko vemo, da je nekaj res, da je nekaj spoznanje in ne zgolj mnenje, oziroma da je nekaj znanstvena teorija, nekaj pa psevdoverjetje, psevdoznanost. Ne? Ker psihoanalizo nekateri hočejo uvrstiti v psevdoznanost, da je neznanstvena, in se je zboril v tem poglavju, v mojem nesojenem doktoratu, da bi ustoličil psihoanalizo kot znanstveno vedo, kot koncept razumevanja duševnosti. Tudi sociologije, antropologije, tudi zgodovine, ampak ker je toliko odporov do psihoanalize, pač ne pridem do vseh segmentov humanistike in družboslovja, da bi par stvari razložil, tudi politoloških, tudi Gazo, tudi ukrajinsko krizo bi se dalo razložiti skozi psihoanalizo. Ampak ok, danes bom posnel pač tale video. Uvodoma naj rečem, v Kanado sem preposlal predzadnjo majico, eno potem še v Ljubljano, zdaj tale pa zadnja. Zdaj pa ne vem, ali bom imel kar za sebe, ker ene tri imam jaz sam. Ando pa še tiskat, ne, vodebologija. Tisti videi, podcasti, ki sva jih stanju snemala, imajo vedno, če donirate 30 evrov, dobite majico. Knjige imam še, tistele, prvi spol, ne, ampak ni prav navala, 20 evrov je. Šport skozi psihoanalizo je razprodana. Lejte, donacije so zaželjene, ne bom se jih branil. Imam odvetnika za plačevati. Ksestola Urško, oziroma njeno policijo, tam ukvarjam po sodiščih. Zdaj, kaj je s Katarino Keček, še ne vem. Ne, tudi tam se mi obeta neko preganjanje po sodišču. Kakorkoli že. Zadnje tedne imam kar gužvo. Selakovičev podcast je na 70.000 obiskov. Pa koliko, skoraj 600 komentarjev. Lejte, če kdo misli, da bi me spodobno spraševal v kakšnem intervjuju, v kakšnem podcastu, se pustim nagovoriti. Zdaj druge runde, drugega dela tam fehtajo pri Klemnu, ne bo, ne bo. Je preveč kiksno. Tako da kakšnemu drugemu se pustim nagovoriti, pridem tudi v kakšen, ne vem, mladinski center, sem bil prejšnji teden, tolo, ena zdravnica, zdaj se ne piše več dekliško, doktorica iz Sarajeva, Sanela, kaj že, Sanja, se ni van. Sem šel mal poslušati, preverjati, koliko ve. Mislim, prav veliko ni povedal, ampak mladinski center je gostil, pa je imel že enih 100 teh vabljenih predavanj. Jaz nikamor nisem povabljen, zato imam predavanja po naročilu tako, ena na leto. Pa še tisti dobijo grožnje, kakšne konference z mojim predavateljskim ekspozejem odpadejo. Zdaj, recimo, opatija je odpadla, ne grem tudi z principa, zdaj ne, ker so me recenzije zavrli. Bi pa prišel se takole pogovarjati, če bi me kam v kakšen mladinski center povabili, kakšno knjižnico. Večino teh predavanj, pa pri pikrih antifeminističnih teorij, imam na odru,
Zelo čez poletje odrov ni, so bolj neke terase gostinskih objektov, razočarana gospodinja pri seksologu. Če me želite v svoji sredini, če imate kar lepo teraso v kakšnem gostinskem objektu in če gostinec misli, da bi se dal kaj zaslužiti, seveda se da. Sam zdaj to čist brezplačno, pa seveda ne pridem. Ne? Mi dva z Mino Manojlovič pač gostujeva tudi poleti, če naj jo želite v svoji sredini, poiščite gostinski lokal, ki bi bil za, me kontaktirajte in čez poletje bo kar dosti časa, ne, do septembra. Septembra se pa obeta poslovilna turneja, tja do novega leta, enih 400 ponovitev te razočarane gospodinje bo še sledilo. Torej 400, ne še 400, 400 ta bo tam nekje novembra, pa bo še do novega leta. Pa mogoče kakšen nov gledališki projekt, še ne vem. Kakorkoli, če želite zanj, so me eni prijatelji, za svojega prijatelja angažirali za darilo, za rojstni dan, pogovarjanje z vodepom. Sem rekel, seveda se s tim nagovoriti, zdaj lahko jaz pridem, pa bo kakšna kilometrina draže, lahko pa pride k meni. Tako da sem mu prijatelji kupil, ne vem, za 30-letnico ali koliko, da se kaj pogovorim z njim. Po moje bo tema kakšne ženske. Skratka, zdaj bom pa, malo sem si skiciral tole predavanje po naročilu. Takole me je nagovoril tretjič, torej že četrtič, petič, ne. Ker on je hotel, da celo psihopatologijo odpredavam, kar je naloga recimo predavateljev na teh fakultetah za duševno zdravje. Na psihiatriji bi moral to odpredavati, kar me tale fehta, da bi. Ne. Sej mogoče bom, ker pišem knjigo, imam že napisano, sem ne ljub se mi izdat, ne, administracije ne zmorem. Se pravi, kritika psihiatrije skozi psihoanalizo. Ne. To imam že 90% knjige napisane, že 5 let. Še pred korono sem jo že finaliziran, ampak nimam energije, ne vem, zakaj bi pisal, če še tele prvi spoj knjige nisem prodal, imam še enih 300 komadov tamle. Ne gre, ne, pretežka knjiga. Tudi ta zadnja ena knjiga je šla v Kanado. Zdaj pa takole, tale je takole me nagovoril, pozdravljeni, ponovno vam pišem, ker imam še eno prošnjo za video po naročilu, namreč tematika bi bila epistemologija oziroma Karl Popper. Kdaj je določena znanost priznana oziroma kdaj je smatrana kot pseudoznanost, to bi rad vedel. Pišem vam iz radovednosti, saj sem na spletu zaznal, seveda sem govoril o tem, da naj bi Popper poudarjal dedukcijo, indukcijo, na kateri pa naj bi temeljila psihoanaliza, poznačuje kot ne toliko upoštevano. Kaj vi menite o tem? V videu bi ravno tako omenil pozitivizem, ja še kaj, empirizem, konstruktivizem, interpretativno paradigmo, pomen vloge subjektivnosti oziroma objektivnosti. Mislim, to je veliko tega, ne. Pomen vloge subjektivnosti to vedno izpostavljam. Mogoče bi se lahko razgovorili na temo knjige Logika znanstvenega odkritja, katero imate doma knjigo. Ja, imam jo. Spremljam vašo dejavnost redno na socialnih omrežjih, vkolikor menite, da ste na to temo dovolj povedali, potem lahko moja prošnja vzamete kot brezpredmetno. Mislim, to jaz skozi nekje izpostavljam, če imam čas, spoznavni skepticizem vedno izpostavim, da v znanosti, v teoriji obstaja neka logika, kako neka teorija legitimno postaja znanstvena teorija, kako mnenje še ni spoznanje, kako več od popolnega prepričanja ne moremo uloviti, ne, neke znanstvene resnice se ne da uloviti, ker od Kanta naprej vemo, da je subjekt proizvajalec lastnih resnic, ne, to je ta
Kopernikanski obrat v filozofiji. No, jaz sem opal takole odgovoril. Knjigo imam res doma, ampak nikoli si nisem predstavljal, da se rabim vse, kar preberem, zapomniti na tak način, da bi še koncizno in konsistentno predaval. Popper je pomemben za psihoanalizo v nekem zelo specifičnem smislu in o tem sem posredno pisal uvodoma v svoji knjigi, kot sem že rekel, Šport skozi psihoanalizo. Tam okrog leta 2000, 2001. leta sem to knjigo izdal, takrat bi mogel tudi doktorirati. Je šlo vse v maloro zaradi ideoloških temeljev inštitucije, na kateri sem želel doktorirati, Institut Studiorum Humanitatis, ni šlo pol. Zdaj jaz sem rekel, ne bom videl, kako bom s časom, ker Popperja se pa da kritizirati ravno zaradi psihoanalize, ki se jo nespodobno loteval, nespodobno, tam okrog leta, kam rekel, 60, ne, se, ali pa še prej, Popper je bil rojen tam malo 1900, ko pa vem, 6. leta, koliko. Ne, takrat psihoanaliza je bila tako, ne, ni bila še znanost, ni se vedela, kaj se bi s psihoanalizom. Popper se je opotekal, ko je poskušal razložiti kontekst neke teorije, ki prihaja v znanost, ne, da postaja znanstvena teorija. S tem se je on ukvarjal. Zdaj, jaz sem si malo časa vzel, čeprav imam tole knjigo Kritika psihiatrije, ki je že eden napisal, pa jo nameravam predelati, preden se lotevam moje kritike psihiatrije, tudi kritiziral pa tablete. Kemopsihiatrija je naslov tamle. Skratka, kadar govorimo o Karlu Popperju, govorimo o kritičnem racionalizmu. To je nekakšna epistemološka filozofija oziroma filozofija epistemologije, ki v osnovi problematizira spoznanje kot tako. Ne? Problem spoznanja, ta je ključen. Tudi v kontekstu teh mehkih znanosti, v kakršno gravitira, kamor gravitira psihoanaliza. Problem spoznanja je dejansko pereč. Popperja sem rekel, študiral pred 30 leti. Zdaj težko grem kar z glave nazaj v teoretske detajle, ker sem pozabil stvari, ne, nam šel še enkrat tisto brati, imam kopico knjig, ki jih moram prebrati. Ve se pa, da je Popper pisal in potem ga poznamo o tem tako imenovanem kritičnem racionalizmu, o naravi in konceptu znanstvenega spoznanja. Zdaj, suma sumarum bi jaz rekel, vse javno deklarirane znanstvene teorije oziroma resnice moramo vselej racionalno kritizirati. In to v luči morebitnih drugih znanstvenih teorij oziroma znanstvenih resnic in drugih znanj. Vedno se moramo tako širše zazreti v ta spoznavni kontekst. V teh tako imenovanih trdih znanostih, oziroma bi rekel v naravoslovju, se znanstveniki ne opotekajo na tak način, kot se to dogaja v mehkih znanostih, v družboslovju in humanistiki, kot sem že prej nakazal, kamor gravitira psihoanaliza. Zdaj, tam fizikalne, matematične zakonitosti se jih je z lahkoto lotevati, ne, se jih dokaže, pa mislim, se poskuša z nekimi eksperimenti, fizika, matematika, to so že vse dorekli, ne, tam se je dalo, tam je bilo dosti enostavno. Bistveno teže pa v družboslovju oziroma humanistiki, torej na področju psihologije oziroma psihoanalize in posledično potem še antropologije, kamor gravitira psihoanaliza, kot veda o nezavednem. Zgodovina, ne? Zgodovina, pa vojne, pa ne vem, Egipt, piramide, ki so gradili, to so nekaj simbolnega gradil. Psihoanaliza vse to drugače vidi. Pa je tukaj sociologija, klasično, bolj bom rekel, teoretska sociologija, ne toliko merjenje javnega mnenja, kot tam neki pozavesti sprašujejo ljudi. Ljudje pa neki
odgovarjajo z pozicije zavesti. Psihoanaliza reče, hej, oni so sužnji svojega nezavednega, njihovo nezavedanje je ključno, o tem se splača debatirati, ne pa o javno izraženem mnenju ali pa o anketnih vprašalnikih. Ne. Tudi politologija po tej logiki, psihoanalitični logiki, postane čisto drugačna. V luči tega kritičnega racionalizma se črno-bela dikcija glasi nekako takole. Če lahko teorije preverimo s testi, torej eksperimentalno, moramo to storiti, zato da jih lahko sprejmemo, te neke teorije, ali pa ovržemo. Laično rečeno, da je potrebno izvesti znanstveno analizo, torej eksperimentalno, testno neko znanstveno analizo, ki pokaže, ali bi teorija lahko bila možna, se pravi sprejemljiva, ali teorija drži, ali pa je teorijo treba zavreči, ali je napačna, ali ne drži. Vse to se da v določenih teh trdih znanostih z lahkoto, ali pa v teh FDV-ski sociologiji se da marsikaj z nekim eksperimentom to dokazati, ampak samo en del nekega segmenta se da, bi rekel, eksperimentalno korektno dokazovati. Sicer pa ne, ne. Moje dolgoletne izkušnje z področja psihoanalize, tudi vezano na sociologijo, teoretsko sociologijo, bil sem magister sociologije kulture, antropologijo, doktorat mi je bil zavrnjen iz področja antropologije vsakdanjega življenja. Pa je tukaj še zgodovina, ne, se pravi, imperialistične vojne. Analno fazo je treba preveriti, ne, grabežljivost, ne. Analna faza je trgovanje z drekom kot prvo imovino. Imovina je pa tudi zemlje. Imperializem je treba misliti v kontekstu analne faze. Ne, mimo kastracije pa tako naprej, ne, ker so ti kralji, ki so se borili, so hoteli zmagati. Ne. Zmagovanje je domena kastracije. Od tod te vojne pa užitek v vojskovanju moških. V vojski čas žensk ni bilo. Ženska je vojakova nagrada, je rekel Nietzsche. Pa tako naprej. Mi imamo pa feminizem, ki ne pusti v to smer razpravljati, ne? Ker hoče neko enoumno svojo vizijo pogleda na ženske, spol, enakost, pa tako naprej. Se pravi, brez filozofskega razmisleka, brez skepse, brez zadržkov, mi ne moremo karkoli pametnega suvereno povedati v kontekstu spoznanja o zgodovini, sociologiji, politologiji, vse, kar sem tukaj naštel. Moja temeljna teza bi bila, je, jasno sem pa to povedal tudi v tem podkastu Ideja, da na področju duševnosti mi tako rekoč ne moremo nič spoznati. Nič se ne da vedeti na način, da bi to držalo kot pribito. Nič se ne da dokazati. Ne? Na tak način, kot se da to v fiziki ali pa trdih znanostih. Ne? Torej, mi ne moremo v teh mehkih kontekstih, v humanizmu, družboslovju, ustoličiti neke teorije kot spoznanje. Imamo neke mnenjske znanstvene teorije, nekateri drugima pa druge teorije. Zdaj pa ena bolj drži, druga manj drži. Skozi stoletja v bodočnosti se bo pa izkazalo, kdo je bluzil, ne, kdo je zataval v napačno smer, pa kdo je pa pravilno govoril. Ampak zdaj trenutno mi ne moremo nič dokazati, ker so dokazni metodološki postopki nedefinirani. V to smer gre moje razmišljanje, ne. Največ, kar si pridobimo, je popolno prepričanje. Ker nimam vroče linije do Boga, bi rekel ti, halo, kdo ima zdaj prav, un ali jaz? Daj ti pove, ne, vrhovni razsodnik, te možnosti nimamo. Zato se moramo držati nekih metodoloških načel, pa nekih epistemoloških zakonitosti, ne. Epistemologija kot veda, ki problematizira spoznanje kot tako. Kako mi lahko nekaj trdimo, da vemo. Epistemologija se s tem ukvarja in tudi posredno Karl Popper, torej posredno. Temelj njegovega raziskovanja
je bila znanost kot izmuzljiva znanost, ki jo je treba legitimizirati. Ne kako že, tako pa tako pa tako. Ne, da mi vemo, kaj je znanost, pa kaj je psevdoznanost oziroma neka religija ali pa verjetje. Kar se psihoanalize tiče, ne, nezavedno je tako rekoč dokazljivo in to eksperimentalno, pa pravijo, da ne. Jaz sem bil deležen nekih predavanj tam. Spomnim se, Jelica Šumić Riha je rekla, da psihoanaliza ni znanost. Vsi rekel, kako da ne, ker se nezavednega ne da dokazati. Vsi rekel, čak, jaz sem pa že znal hipnotizirati že 30 let nazaj. Vsi rekel, čakajte malo, dajte 50 ljudi, pa mi je naredil hipnotski eksperiment, 50 ljudi bo to gledalo, pa jih bom na koncu vprašal, a nezavedno obstaja? Obstaja. Ker bojo gledali, pa bojo videli in bojo logičen sklep. Ko bojo gledali hipnotski eksperiment na enem človeku, na enem, ne na numeru z 50. Ko bom zdaj 50 ljudi hipnotiziral, če vem, da bo pri vseh 50-ih tako, na enem je to dokažen. Mora pa biti sugestibilen, da pride v to transstanje, kjer imam jaz dostop do nezavednega. In potem mu naselim nekaj v nezavednega, on nič ne ve, ga zbudim in on misli, da po diktatu svoje svobodne volje nekaj naredi. Jok, brate, figico, jaz mu sugeriram, on nič ne ve, kaj smo jaz, da mu nezavedno. In on misleč, da v Boga lastno voljo nekaj naredi. Ne, sem se tako odločil. Ne, jaz sem ti dal nezavedno, zato si ti to naredil. Ne, bom ja vedel, kaj, to pa ja vem, da sem to jaz. Ne veš, ker sem ti izbrisal spomin. To je zdaj malo višja matematika nezavednega, da ne rečem psihoanaliza in s hipnozo se da to vse eksperimentalno dokazati. Zdaj, tale Oedipov kompleks so pa dokazovali in so rekli, ne, da so ga dokazali. Ne, na področju Oedipovega kompleksa resnici na ljubo še mi ne moremo ene stvari dokazati na tak način, kot se bo mogoče čez 100 let dalo. Oedipov kompleks je nedokazljiv. Zavidanja penisa, del Oedipovega kompleksa pri deklici. Zavidanja penisa se ne da dokazati na tak način, da bi bile feministke sesute. One bojo vedno nekaj našle, ne? In dejansko se ne da, še vedno se še ne da. Čez 100 let se bo to dalo. Moje predvidevanje je takšno, ker bomo znali najti miselni odtis otroka. In to ne tisti zavesten, ampak tudi nezaveden. Mislim, da se bo čez 100 let dalo. Jaz, če bi imel, ne vem, ogromne energije, pa nekih sodelavcev bi to eksperimentalno že dokazal. Ne, sam postopki dokazovanja bi bili preko malo neprijetni, tako etično spolzki, ker bi moral brskati po nezavednem otrok, pa jih spraševati, otroke, seksualno delikatne stvari, ok, da se tu pri odraslih dela, da jih vrneš v obdobje otroštva, pa po brskah v njihovo nezavedno, pa bi se tam miselni odtis, ki se mu dogaja na nezavedni ravni, dal povezati z, recimo, zavidanjem penisa ali pa kastracijo, ne. Vse to, bi rekel, še ni dokazljivo. Čez 100 let pa mislim, da bo. Metodologija dokazovanja bo čez 100 let napredovala. Zdaj tako, v teoriji libida se recimo libida ne da dokazati. V resnici se ga tudi čez 100 let ne bo dalo dokazati, ker libido je teoretska kategorija, to je teoretski koncept. To ga pa ne smemo mešati, teorijo libida, z nezavednim. To dva različna registra. Libido je koncept, s katerim mi pomagamo razlagati stvari. Ne gre za neko dejstvo, libido ni hormon, ne. Libido bi se dalo detektirati kot kemično spremembo v živčnih transmitrih, ki je relevantna pri zaznavanju čustev. Ne? Ko se čustva zazna, pomeni, da se dogodi libido. Ne? Libidinalna energija ni, ne vem, ključna pri matematiki, ampak pri razmišljanju o ljubezni, o želji, tam je pa bencin, energija pa ključna. In tej energiji je Freud dal ime libido in to zdaj ne pomeni, da je to neznanstveni koncept. To je samo teoretska kategorija, s pomočjo katere mi stvari lažje razlagamo. Ne? Ampak to nima veze, da je to neznanstveno. To je samo pripomoček pri komunikaciji, pri izražanju teorije. Libidinalna ekonomija se pol razvije kot en kompleksen mišljenjski proces na to teorijo libida.
Se pravi, govorimo o miselnem konceptu, s pomočjo katerega mi teorijo razlagamo. Ne? Zdaj, Indijci imajo pa neke čakre, zdaj tam neke ezoterične sekte govorijo o energijah, ne vem, o kozmični energiji, ne vem kakšnih energijah. V psihoanalizi, ki je pa znanstveno elaborativna, takšne ambicije ima, da nekaj razloži, pač obstaja pa energija v obliki pač libida, ne? Libidinalna ekonomija, pretakanje afekta, bi rekel še Freud, po miselnih procesih. Ne? Vsaka misel rabi bencin, da se misli. In ta bencin ima v psihoanalizi ime libido. Ne? To ni zdaj taka psevdoznanstvena kategorija. To je samo abstraktna kategorija, ki pomaga v komunikaciji pri obelodanjanju teorije. Zdaj, to moramo vzeti v obzir, da nekaj so teoretski koncepti, nekaj je pa dejstvo. Ne? Kategorija nezavednega je dejstvo, kategorija simbolnega je dejstvo. Čeprav mislim, da je spet trhlo o tem na tak način govoriti, kot se govori v psihoanalizi. Libidinalna ekonomija je pa teoretski koncept. Pa tle pa ne moremo govoriti o nekem dejstvu. Se pravi, kako naj bi dokazali, v znanosti se mora nekaj eksperimentalno dokazati, nekako naj bi zavidanje penisa dokazali, nekako obstoj zavidanja penisa. Ne, se ne da, kastracijskega kompleksa se ne da na tak način dokazati, še. In potem, kako naj dokazamo, da se na kastracijski kompleks navežejo razlike v moralnem razsojanju med spoloma. Kako naj to dokažemo? Ne? Lorenz Kohlberg je nekaj dokazoval tam s testi, pa našel razlike med spoloma. Ne? Freud je pa samo rekel, da deklice ne razrešijo Edipovega kompleksa oziroma kastracije na tak način kot dečki in nadjaz kot moralna kategorija ali pa forma v psihi ne dobi moči pri deklici, ker ni deležna kastracijske bojazni. To je utemeljil. Zdaj, da bi pa to šli dokazovati, kar je Lorenz Kohlberg poskušal, pa tudi najdu razlike, pa vse ni bilo pa tam nekih metodoloških napak, ki se jih ne da še izolirati na tak način, da bi rekli, da zdaj pa drži kot pribito in smo dokazali eksperimentalno, da so ženske moralno manj močne v moralnem razsojanju, ker one imajo pa sočutje bolj razvito, ne? Ampak sočutje pa moralno, pristno moralno razsojanje ni eno in isto, ne? Kako to, da ne? Ja, kako bomo pa zdaj to dokazali? Tako da teoretsko elaboriramo en širši kontekst in en človek bo rekel, puh, ste me kar prepričali, ampak eksperimentalno se pa to ne da dokazati. Pač čez desetletje bomo pa mi prišli do mogoče detekcije miselnega odtisa, ki se otrokom, deklicam in dečkom zgodi v otroštvu. In ko bomo to dokazali, se pravi, miselni odtis, ki ga formira deklica po diktatu anatomije genitalij in deček po diktatu prisotnih genitalij, ne, deklica ima odsotne genitalije, ko se bo miselni odtis detektiral, mogoče ekraniziral, računalniško simulacijo naredil miselnega odtisa, bomo videli drastične razlike, ki jih diktira anatomija genitalij. Čez desetletja, stoletja mogoče. Ne? Trenutno pač tega še nismo sposobni. Zdaj bi mimogrede rekel, da je ravno Karl Popper imel pomembno vlogo pri omejevanju bohotenja ideologije v znanosti. Oziroma pri vzpostavljanju kritičnega odnosa do znanstvene filozofije znotraj neke znanosti oziroma znotraj filozofije znanosti. Pomagal je razna verjetja in psevdoznanosti ločiti od prave znanosti. To pa je moč Karla Popra in zato ga cel svet pozna kot pomembnega filozofa. Kljub temu, da je Popper močna filozofska avtoriteta, je bil deležen tudi kritik, še za časa svojega življenja. Moja kritika Popperja je vezana ravno na psihoanalizo, ki je kot znanost oziroma kot veda, kot disciplina, kot miselni koncept zelo specifična. In to
Zato, ker je psihoanaliza predvsem miselni koncept v tem trenutku, ni več že psihoanaliza, psihoterapevtska metoda. To je v ožjem smislu, ampak psihoanaliza v osnovi dan danes je miselni koncept, s katerim mi razlagamo svet posameznika oziroma psihopatologijo tistih, ki so oboleli za čimerkoli pač, kar psihiatri zdravijo s tableti. Se pravi, miselni koncept je psihoanaliza, ki predpostavlja nekaj ključnih dejstev, ne, rekel, dejstev pod narekovajih. Dejstev, ki se jih ne da dokazati na povsem znanstveno korekten način, trenutno, čez desetletja se bo pa to, po mojem videnju, dalo. Ob nezavednem, kot Freud je rekel, primarnem procesu. Lacan je rekel, nezavedno, tam biva realno, realno. Ko pa zdaj to, ne, tista ključna realnost, ki je edino realna, je v nezavednem. In to nezavedno ima še neko specifiko, neko značilnost. Ne. In to nezavedno, temelj nezavednega, ima eno funkcijo simbolnega. Nezavedno je zapleteno zato, ker je tudi simbolno. Kaj pa zdaj to pomeni? Ne? Kako hočeš pa z neko znanostjo razlagati pa simbolno? Kako boš zdaj dokazoval, da so rdeči štikli, ki jih ima heteroseksualna ženska, želja po organu, ki njej na telesu manjka, če bolj vljudno rečem? Kako hočeš zdaj to dokazati? Ne? Znanstveno, eksperimentalno? Pet gledat lezbika, pa boš videl, da mbana nima rdečih štiklov. Klemen je rekel, jaz pa poznam eno. Ne, ta biseksualka, radikalne lezbike, ki imajo odpor do organov, do oboževanja organa, ki nje na telesu manjka, nima želje po rdečih štiklih. Ne bo kar tako blondna bila ena radikalna lezbika z dolgimi lasmi, pa z enim pušapom, pa z dekoltejem. Ne? To se tudi depilirajo, ne, te radikalne lezbike. Ki se jim penis gnusi. Ne? In simbolni procesi lezbičnih žensk so popolnoma drugačni od simbolnih procesov heteroseksualnih žensk, feminilnih žensk. Kako hočemo to eksperimentalno zdaj dokazati? In pa tem nevrologi vpeljujejo vzporedne, neke, kakšne vzporedni nevroni. Mislim, ne. Oni so pa sebe deklarirali, da so znanstveniki, ne, obele halje bogovi in govorijo o vzporednih nevronih. Lari fari. Obstaja manifestna forma, vzporedna forma na simbolno-softverski ravni, je pa simbolna struktura manifestnosti. Latentnost je simbolna, tako kot v sanjah. Kje češ pa eksperimentalno zdaj sanje proučevati? Da boš rekel, te sanje, ki so simbolne, pa sporočajo to, to, pa to, pa to. Smo eksperimentalno dokazali. Kako že ne da se to 100, 200, 300 let, se še to ne bo dalo. Nekoč se bo pa to dalo, ker vem, jaz vem, pa vem, da je nemogoče vedeti, kako človekova duševnost deluje. Vem pa, da se trenutno ne da dokazati na tak način, da bi rekli, zdaj smo pa dokazali, da je človek simbolno bitje. Ne moramo dokazati niti načela ugodja. Ne. To je koncept, s katerim sporočamo, da človeka vladuje želja po prijetnem življenju. Luštnost se mora dogajati. Ampak luštnost to ne pomeni samo, da je luštno v seksu. Pomeni, da se ti luštno, dobro, moralno počutiš, če dobro delo narediš. Če tam se odrečeš uživanju, pa pomagaš ljudem, pa te to osrečuje, ker je prijetno, čutiš srečo v sebi. Kako hočeš pa to srečo, ko z anketo boš to proučeval? Ne da se to proučevati. Ne? Če bi imeli neke diode, da bi se tam nekje računalniško manifestiralo neko dogajanje v glavi, da bi se tam neka misel projicirala na monitor, da bi ti to tam videl, pa neki lahko dokazovali. Sicer pa zdaj ne moremo dokazati, recimo načela ugodja ali pa infantilne seksualnosti, ki je tako neposrečeno vpeljal Freud, ne? In govoril o otroku, ki je že seksualen. In zavedel vse point, ga je ponesrečeno plasiral v javnost, v strokovno javnost in bil izžvižgan. In zdaj, kako bomo pa zdaj dokazovali, da je že otrok seksualen, da daruje z drekom, pa si kupuje ljubezen? Kako hočemo to?
kako smo zdaj dobro dojko, pa materino obraz dokazati, da je povezan z optimizmom, ki se bo zgodil čez 20 let v odraslosti. Ne, to je nedokazljivo, trenutno. Ampak to ne pomeni, da psihoanaliza ni znanost. Skratka, imamo te faze, analna, oralna, falična faza. Kako hočemo dokazati te libidinalne investicije? Besetzung, Freudov izraz. Kateksa, angleški izraz. Zasedba, slovenski izraz. Oziroma oenergetenje miselnih procesov. Se bi lahko dokazal oenergetenje čustvenih procesov, tako da bi ene transmitre šli šteti pa sinapse. Kako bomo pa to naredili čez 200-300 let mogoče? Zdaj pa še ne. To ne pomeni, da psihoanaliza ni znanost. Zato Popper na področju psihoanalize odpove, ga ne moremo uporabljati, je neuporaben pri kritiki ali pa ustoličenju psihoanalize kot znanosti. Si s Popperom ne moremo pomagati. Koncept libidinalne ekonomije ni psevdoznanstveni koncept, pač pa zgolj teoretski koncept, ki nam pomaga določene stvari razložiti. Ampak to ne pomeni, da je to psevdoznanost. Kar bi po neki formalni logiki ta popperjanski diskurs skušal narediti s psihoanalizo, ravno v kontekstu libidinalne ekonomije. Sicer je Karl Popper najbolj znan po tem, da je trdil, da je, in to je pa pomembno, ne? Da je določena teorija znanstvena le, če jo lahko potencialno ovržemo. Ovržemo, ne dokažemo, če jo lahko ovržemo. In če jo lahko ovržemo, je potem pa ta teorija, ki jo lahko teoretsko gledamo, ovržemo, pa je pa to znanstvena teorija. Ne? To je ta popperjanski pristop k dokazovanju, kdaj je neka veda, disciplina, znanost. Na ta način je izpostavil Popper pomislek, da določena znanstvena teorija vendarle ni ravno spoznanje, torej da je mogoče, da mogoče ni pravilna, ravno skozi to dikcijo nedokazljivosti. Ne? Izpostavil je tudi mnogo mitov, razno raznih mitov, tudi starogrških, zgodovinskih mitov, in ti miti so navdihnili znanost, da so znanstveno-teoretsko motrili te mite. Ali je zdaj to znanstvenost? Ali gre za mit? Ali so to neke bajke? Ne, babje čenče bi se reklo, ne? Pomembno je tudi to, da je Popper izpostavil tole. Čeprav lahko neko teorijo smatramo za neznanstveno, zato še ni nepomembna ali zanemarljiva. Mislim, tole je malo, ti malo na psihoanalizo. Ne? Popper je vendarle deloval v svojem času, zato je poskušal razločiti znanstvenost od neznanstvenega oziroma psevdoznanstvenega. A se je nekako zavedal, da lahko, tako je razmišljal, da je lahko tudi neznanstvena neka teorija, neznanstvenost sčasoma, da postane znanstvenost. Da je še neznanstveno vse skupaj, ampak čez nekaj časa, ko bo metodologija dokazovanja nekih tez napredovala, da bo pa pol pa to znanstveno. Mislim, tako je razmislil, pol pa lahko mi razumemo, zakaj je na psihoanalizo gledal kot, rekel, na neznanstveno metodo, oziroma poperjanci, ne, diskreditirajo psihoanalizo, če že to je pa psevdoznanstvena veda na ravni, ne vem, religije. Pa še rečejo, psihoanaliza je religija. Ko jaz to slišim, rečem, ja, sem tako fanatično pristaš psihoanalize, tako kot oni verski blazneži. To že, ampak to ne pomeni, da je psihoanaliza pa religija, ne? Na tej ravni pa to, te vzporednice z religijo ne moremo potegniti. Po mojem videnju dejansko je Popper to zgodbo, ta kontekst zapeljal ravno zaradi psihoanalize. Ki je veljala v tem njegovem času, tem 50-ih, 60-ih letih, ali pa še v času življenja Freuda, da je veljala kot ne povsem znanstvena disciplina oziroma veda. Ne?
za intelektualno javnost. Ne? Psihoanaliza ni povsem znanstvena disciplina, ne? Da ni znanost, ker se ne da nič dokazati. Ne, oni, ki ne štekajo, reče, da se nič ne da dokazati. Tisti, ki pa vse štekamo, ki smo prežvečili vse koncepte, ki spremljamo psihoanalizo, od svojih otrok do teh, ki si prihajajo k meni pogovarjati, ko analiziramo otroštva, jaz ugotovim, da vse drži, kar je Freud rekel, pa 99%. Tu in tam je kak zdrsnil, ampak to je nepomembno. Se pravi, to zdaj ne pomeni, da popperjanski pogled na psihoanalizo, zdaj pa psihoanalizo odmika od znanosti. To ne pomeni ta del diskurza popperjanskega. Ampak samo pomeni, da se psihoanaliza še ni ustoličila kot znanstvena disciplina, ker metodologija ni napredovala, da bi tisti, ki vemo, da je to res. Pa nimamo dokazov, znanstveno-eksperimentalnih dokazov nimamo, ker nimamo tehnologije branja misli, zaznavanja simbolnih procesov nimamo dodelane. Ampak vse en psihoanalizo uvrščamo v znanost. Dokazljivo bo to čez 100, 200, 300 let. Psihoanaliza, kaj bi rekli, da je? Da ona preučuje čustva. Psihoanaliza je interpretacija duševnosti, interpretacija nezavednega, interpretacija čustev. In večina teh čustev ima podstat v nezavednem, ki je nedokazljivo, tako rekoč. Ok, nezavedno je že dokazljivo s hipnozo, ampak simbolno je nedokazljivo. Ne? Na ravni simbolnih procesov se pa vsem zalomi. Ne? In pol rdeči štikli, ko pa so, ja, če niso simbol želje ali pa žnable rdeče. Žnable rdeče na ženskah, ne, sukička si žnable barva. Načeloma lezbijke nimajo pobarvanih žnabel. Ste že kaj z kazga deca videli, da bi žnable pobarvane? Ste ga že videli? Ja, geje imajo mogoče, ne, ker ima zavidanje vagine, ima pa rdečo, travestitite ali pa transspolne osebe. Transženska, ki je dec, ne, pa si da žnable rdeče gor, ker je simbol, simbol, to ni retorična fraza, spodnjih žnabel, ne, vaginalnih žnabel, ki jih moški nima, zato moški ne more imeti pobarvene rdečosti žnabel, ustnic. Psihoanaliza je znano zato, ker ima predmet proučevanja, ne, predmet proučevanja pa nezavedno, oziroma so čustva, ki so nezavedna, so simbolni procesi. To je predmet proučevanja psihoanalize, ne pa tudi psihologije. In psihologijo in psihoanalizo ne moremo enačiti. Kljub temu, da je psihologija veda o duševnosti. Ampak tista duševnost, ki bluzi tam po zavestnih procesih, s predpostavko, da tam ja, tudi nezavedno obstaja. Ampak o nezavednem ego psihologija tako nič ne ve. Da ne govorimo o psihiatriji, ki absolutno nič ne ve. Psihiatrija ve samo, kateri tableti vplivajo na katere sinapse, oziroma ne na katere, da na neke sinapse v tej buči vplivajo. Farmacevtki pa navijajo za te tablete, da bodo požrti vplivali na možgane. In možgani bodo ohromljeni in človek si bo malo boljše počutil. Življenje bo imel pa uničen. Pa bil invalidsko v penziji. Recimo, ker bo prišel zaradi trave v psihotično stanje. Mi bodale bomo pa to legalizirali. Psihiatri, dajte povedati, ne, da je trava smrtno nevarna, ker lahko najstnike, nekatere, ki niso odporni na travo, zapelje v psihotična stanja. Pa ste pa enkrat v norišnici, pa sam še invalidsko penzijo. Ne glasovati za legalizacijo trave. Mimo grede. Da gremo naprej. Torej, predmet proučevanja so čustva, ki so v nezavednem, so v simbolnem. Psihoanaliza je veda, ki proučuje duševno zdravje, tako rekoč psihopatologijo. Psihoanaliza je teorija o duševnem zdravju, o duševnem počutju, o psihičnem počutju. Psihologija je nekaj drugega, ampak psihoanaliza proučuje pa tvoje počutje. Tvoj peace of mind proučuje. Tvoje miselne orkane, zakaj jih imaš, na pobudo otroštva. To dela psihoanaliza. Zdaj, metodologija proučevanja nezavednega, simbolnega, je pa pač trenutno
slaba, ne, trhla je še. 100, 200 let bo pa drugačna. Trenutno se teh kategorij, kot sem rekel, teh nezavednega simbolnega, ne da dokazati na tak način, da bi bila znanost pomirjena, da bi ideološko kontaminirane feministke utihnile svojim nerganjem, ker bi dobile dokaz, da je psihoanaliza kot disciplina, koncept razumevanja človekove duševnosti znanstvena. Ne, zdaj to negirajo, Freuda, probajo prepovedati feministke posod po svetu, prepovedati ga, ker on pa ustoličuje razlike med spoloma zaradi psihičnih nasledkov mišljenja anatomije genitalij. Zato je Freud prepovedan in to delajo feministke, pa trans, pa geji. Ne? In to je ideološko naprezanje, ki bi mu morali mi narediti konec. Znanost, teorija, mora biti na prvem mestu, ne pa ideologija. Ampak mi vendarle psihoanalizi ne moramo reči, da je psevdoznanost. Ne? To je moj temeljni point. Po popru bi pa legitimno tam sklicevati se na popra, poperjanci bi rekli, ja, to pa po popru pa ni, psihoanaliza je psevdoznanost. Ne? Zato, ker metodologija proučevanja nezavednega in simbolnega še ni dodelana. Za laike psihoanaliza zgolj deluje kot psevdoznanost, ne? Za laike pa neinformirane, slepe sledilce popra, ne? Poperjance. Ne, za laike bi pa psihoanaliza pa mogoče bila psevdoznanost, ne, ampak ni. Za laike je zato psevdoznanost, ker ne štekajo psihoanaliza, ne štekajo vseh konceptov, ne razumejo stvari, niso informirani, podlegajo Dunning-Kruegerjevemu efektu, kar pomeni, da tako malo vejo o duševnosti, o psihoanalizi, tako nič ne vejo. Zato se potem zakalkulirajo, ko etiketirajo psihoanalizo kot neko psevdoznanost. Stereotipe delajo to v korist ideologijam, ne? V korist psihoanalizi je pa, da si neomajen in ne popuščaš, in jaz ne popuščam, zato sem radikalen, se borim kot na fronti proti vsem tem, ki bi radi nekaj z ideologijo deklasirali v povezavi s psihoanalizo. Ne dam se, vsaj jaz ne, zdaj sem pa bolj osamljen. Tudi popperjanski filozofi znanosti so pač malo zavedeni, ker slepo sledijo Karlu Popru ali Popperju, kako ne vem, komu se sklanja, zato ker ne razumejo psihoanalize, razumejo pa Karla Popperja, ampak preveč črno-belo. Simbolnega, kategorije simbolnega se ne da izmeriti ne z metrom, ne vem s kakšnimi ocenami, simbolnega se ne da dokazati. Mislim, vsaj na tak način ne, da bi absolutno rekli, ej, simbolno, človek je simbolno bitje. To fino mi retorično uporabljamo, da je človek simbolno bitje, ampak to, da je človekovo nezavedno v resnici simbolno strukturirano, to pa ni retorična fraza, tega pa mi ne moremo dokazati na noben suveren način. Z nekim klasičnim znanstvenim eksperimentom, ki je značilen, skušajo ga ustoličiti iz trdih metod, trdih znanosti, tudi v mehke znanosti, na družboslovje, eksperimentalno, ne, psihologija, proba, eksperimentalno, ko pa proba, ja, ne vem, IQ merc testi, ja, to se že da, pa še tam kiksajo, ne, ker nekateri zaradi nesamozavesti ne zna izraziti tisto, kar vidi, da je res. Potem pa izpade, kot da ima IQ pod 100. Pa po tej Alfred Binetovi skali IQ-ja, ne? Ampak s tem se ukvarja psihologija, ne pa psihoanaliza. Simbolnega se ne da niti detektirati na suveren način. Ne pa polni te neke vzporedne nevrone upelje. Lobenih vzporednih nevronov ni v glavu, ampak softversko obstaja manifestna forma, ki ima še latentno strukturo, ki je simbolna. Tako kot ta sanja. Ne, če zdaj pristajamo na tezo, ki jo pa ne moremo dokazati, da so sanje simbolno strukturirane, ne samo sanje, budnost, vsakdanje življenje ima simbolno strukturo. Zato gol ni gol. Zar te rdeče žnablje niso zgolj tele žnablje, pa so ženske spodnje žnablje.
Zato rdeči štikli so želja, simbolno, nezavedno, želja po organu, ki ženski na telesu manjka. Zato imajo moški radi, ne vem, mišice zaradi simbolnih procesov, velike avtomobile, radi vozijo, kaj že vozijo, Concorda, raketo, vesolje bi šli, falično raketo. In anatomija genitalij to diktira. Do simbolne disonance pa pride, če se manifestna struktura, pa simbolna struktura, ne poklaplja s spolom. Torej, da ženska dela, kaj že, vrta spor mašino v steno. To ženska ne more, ker nima penetrativnih genitalij. In to je simbolna disonanca. Spor mašina je bila izželjena in moški to je želel, ker je anatomija genitalij takšna in to je njegovo nezavedno naredilo. Ali pa batni motor pri, ne, oni batik, no, tu tisto luknjo rinejo. Ne, koncept vanklovega motorja, tam so pa neki, mislim, na to se ne spoznam, ampak kopica detajlov, da ne govorim o športu, je vezana na anatomijo genitalij. Zato gol ni gol, gol je simbol vagine. Kegli so simbol moških spolnih organov, zato ženska ne bi smela keglat ali pa bovlat. Nataša Pirc Musar. Razen, če ne pride do zgledovanja po moških, onstran katerega je zavedanje penisa, je rekel Freud. A to pa ni dokazal? Ja, ne moremo še to dokazati. Še. Zdaj pa še tole poslušajte. Karl Popper je za religijo rekel, da ni znano zato, ker se ne da dokazovati, ne dokazati, dokazovati, da Bog ne obstaja. Ne da se dokazovati sploh. Kako boš ti dokazoval, da Bog ne obstaja? Ok, imaš neke laične pristope, pa bi rekel, če dojenčki umirajo, potem pa Boga ni, ne? On pa veruje v Boga, bo rekel, Bog že ve, zakaj je dojenček mogel umreti. A pa zakaj so vojne? Če bi bil Bog res obstajal, ne bi bilo Gaze, ne bi bilo Ukrajine. Ampak Popper je gli za to religijo, pa dokazovanje Boga, rekel, ne, da se ga ne da dokazati, torej ne da se dokazati, da Bog ne obstaja. Ni fora za to. Ni fora, da religija ni znanost, ker tisti verujoči ne morejo dokazati, da Bog obstaja. Obratno je. Tisti ateisti, ki reče, Bog ne obstaja, ne more dokazati, da Bog ne obstaja. Zato je po Popru religija, niti ne psevdoznanost, sploh ni znanost, ampak je verjetje, je religija, ne pa znanost. Se pravi, gre za to, da religija ne more dokazati, da Bog obstaja. To se pravi, ne gre za to, da religija ne more dokazati, da Bog obstaja. Popper je glih izpostavil, da religija ni znanost zato, ker nasprotniki religije ne morejo niti dokazovati, kaj šele dokazati, da Bog ne obstaja. To je point, glavni point Popperja in je zaradi tega pomemben za znanost, psevdoznanost, pa verjetje ala religija, ne pa tudi za psihoanalizo. Ne? Na psihoanalizi, torej, ko Popper motri psihoanalizo, pa zgubi tla pod nogami. Zdaj se jaz ne bom šel brat, kje vse bi se Popper dalo oporekati, ampak psihoanaliza je pa tako specifična, da se ta poperjanski pristop k dokazovanju, kaj nekaj znanost, kaj psevdoznanost, kaj religija, da tle se pa tle pa odpove ta poperjanski kontekst. Tudi oporečniki psihoanalize ne morejo dokazovati, še manj dokazati, da nezavedno ali simbolno ne obstaja. Ne? To bi bila zdaj ta dikcija. Oporečniki psihoanalize ne morejo dokazati, da simbolno ne obstaja. Ne morejo. In zdaj po popperjanski logiki bi rekli, a vidite, psihoanaliza ni znanost. Aha, ja, ne. V tem psihoanalitičnem kontekstu Popper pade, to je issue. Ne pa psihoanaliza je psevdoznanost, ker oporečniki psihoanalize ne morejo dokazovati, da simbolno ali pa nezavedno ne obstaja. Jaz upam, da tole malo sledite, ne?
Se pravi, to absolutno ne pomeni, da psihoanaliza ni znanost. Banalno rečeno, tudi oporečniki, zato da bom razložil, tudi oporečniki Pitagorjevega izreka ne morejo dokazovati, da pitagorijanska geometrija ne zdrži samo zato, ker je popperjansko rečeno, Pitagorjev izrek ne morejo spodbijati, oziroma pitagorijanske geometrije. Ne morejo spodbijati, ne? Ker Pitagorjev izrek drži. Kako nezavedno drži, simbolno drži. Simbolnega se ne da dokazati. Ok, Pitagor izrek se dokazuje, ampak oni pa ne morejo spodbijati. Ne? In zdaj po tej logiki, ker ne morejo spodbijati, geometrija ni znanost. Pitagor izrek, pitagorijanska geometrija ni znanost, ker oni ne morejo spodbijati. Ok, se tukaj še moment nekega eksaktnega dokazovanja, ampak jaz bi rad sam povedal, da se psihoanalizi dela krivica, ker se popperjansko loteva sesuvanje psihoanalize, češ da ni znanost. Ni še znanost, ker se ne da vsega dokazati, nezavedno se pa da dokazati, simbolnega se ne da dokazati, nekih potlačitev infantilnih se ne da suvereno dokazati. Kljub temu, da se ve, da serijski morilci vsi nastanejo v otroštvu. Kako boš pa to dokazal? Ne da se dokazati, ne? Ne da se dokazati. Ker ne moremo skenirati miselnih procesov, softverja, ne moremo skenirati in ga ekranizirati na nek računalniški monitor, pa da bi tam nekaj videli. 100, 200, 300 let tega še ne moremo. Kategorije nezavednega absolutno ne moremo ovreči. Ne? Ampak to ne pomeni, da nezavedno ni znanstvena kategorija, oziroma da psihoanaliza ni znanost. Tudi koncepta zemeljske gravitacije ne moremo ovreči, ali pa Pitagorjev izreka ne moremo ovreči, pa to ne pomeni, da zato ne gre za znanstvene kategorije, pač pa da gre za psevdoznanost. Zdaj sem dal ta banalen primer, torej, da bi šel eksaktne znanosti, ki se jih ne da ovreči, imeli, da to mi verjamemo. Ok, vsi na eni točki mi lahko rečemo, se mi ne vemo niti to, ali bivamo. Ne? Kaj, če mi haluciniramo to realnost, ki jo vidimo, ne? To vsakdanjo, ne Lacanovo, vsakdanjo realnost, ne? Kaj, če nas halucinira nek demon? Je rekel Andrej Ule, filozof znanosti, logos spoznanja. Mi ne vemo, ali nas halucinira nek demon, ali smo mi, brata Vajševski, ne, zdaj je unes, a sta oba dva mene sestri, matrika. Mi ne vemo, ali smo mi v inkubatorju. Mi ne vemo niti to, ali mi bivamo. Ker ne vemo, ali nas nek računalniški program halucinira, skonstruira našo zavest in naša zavest ima občutek, da mi bivamo. Mi ne moremo vedeti, ali bivamo. Nekaj biva, ker jaz mislim, ampak ni nujno, da sem to jaz. Lahko nas halucinira nek demon, računalniški program, matrika, Bog, ne vem, kdo nas halucinira. Mi imamo pa občutek, da smo mi tukaj, smo. Kot če smo mi temu inkubatorju. Skratka, tale, ki je tole predavanje naročil, jaz upam, da bo malo zadovoljen, ne morem se zdaj vračati v celo to popar knjigo, ker imam tle druge knjige na sporedu, ki jih moram predelati. Jaz upam, da sem povedal tisto, kar je želel, da povem. Kdaj je neka znanost znanost, pa kdaj je neka znanost ni znanost, ampak je verjetje ali pa psevdoznanost. Ampak ta popperjanski del psihoanalize ne more sesuti kot znanosti. Psihoanaliza bo eksaktna znanost čez 100, 200, 300 let. Evo, hvala, ker ste me poslušali. Če si mislite, da si zaslužim kakšno donacijo, se ne bom branil. Naročite se na tale moj kanal. Če želite, da pridem kam tole malo diskutirati, se malo prerekati s kakim novim Klemnom Selakovičem ali v podcastu, v kakšno knjižnico, mladinski center, kulturni dom. Če želite, da pridem razočarana gospodinja pri seksologu v vašo sredino, pejte v kakemu gostincu, k materasu, pa rečete, da bi tale vode pršel, vse boš zaslužil. Ja, karte pa moramo pobirati, neko vstopnino, nekaj 15 evrov moramo dati na karto, ker asta vrečko nam nič ne da, mi moramo vse zaslužiti. Stroške imamo pa velike. Ok, spoštovani, to je bilo to, se vidimo naslednjič.